Vlada sprejela sklep o pripojitvi bolnišnice Topolšica k splošni bolnišnici Celje. Na celjskem sejmišču bodo prihodnji teden odprli 4 bienalne sejme. Podpisan protokol naslednji korak k izgradnji obvoznice Dramlje-Šentjur. Celjani želijo v Evropo, Velenčani pa brez pretresov obdržati prvoligaški status. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, še zadnjič v tem delovnem tednu lepo pozdravljeni v naši informativni oddaji Dogodki dneva. Vlada Republike Slovenije bo bolnišnici Topolšica namenila 661 tisoč evrov pomoči, s čimer bo bolnišnica, ki ima za okrog 5 milijonov evrov dolga, delavcem lahko izplačala aprilske plače ter poplačala nekaj izvršb. Ministrstvo za zdravje bo že prihodnji teden začelo postopke za pripojitev bolnišnice Topolšica k splošni bolnišnici Celje. Na ta način namerava država dolgoročno rešiti težave bolnišnice Topolšica, ki se predvsem zaradi investicijskih vlaganj brez ustreznih virov že več mesecev ubada s hudimi finančnimi težavami. Opravila sem številne pogovore tako z župani teh območij, ki pokrivajo prebivalce, ki se zdravijo v Topolšici, potem z vodstvom te bolnišnice, z vodstvom bolnišnice Celje, in mislim, da smo dosegli dogovor, da k temu projektu intenzivno pristopimo in jaz verjamem, da bomo z dobro voljo angažmajem naredili to pripojitev in bo primer dobre prakse, kako se da še bolje poskrbeti za bolnike. Pomembno je, da je ministrstvo spoznalo, da je treba najprej finančno sanirati bolnišnico Topolšica, potem pa na podlagi zdravstvenih programov in resnih razmišljanj, kaj združiti, kaj postaviti v bolnišnico Topolšica, kaj k nam. In mislim, da je lahko tudi to dobra rešitev za bolnišnico Topolšica in predvsem tudi za prebivalce te regije. Na koncu koncev mora ta regija pridobiti, ocenjujemo, nekaj dodatnega programa, kar pomeni tudi v nadaljevanju boljšo oskrbo za prebivalstvo. Kaj nas čaka, pravzaprav dobro niti ne vemo. Jaz sem pravzaprav tudi vesel, da je zdaj tukaj ta odločitev, da se bo tudi stroka vključila v celoten projekt, kajti definitivno moramo iz tega stanja, v kakršnem trenutno smo, največ potegen za prebivalstvo naše regije. Jaz sem trdno prepričan, da obstajajo sinergistični učinki delovanja obeh javnih zdravstvenih zavodov in da lahko z pametnim dogovorom naredimo nekaj več za prebivalce. In na hkrati, da se ohrani zdravstvena dejavnost, da se ta razvija, da se tudi kvaliteta lahko dvigne na ta način. Bolnišnica Topolšica, ki ima trenutno 240 zaposlenih, naj bi imela v tem trenutku za okrog 5 milijonov evrov dolgov. Ministrica zagotavlja, da bo za stare grehe poskrbela država in da ne bodo bremenili celjske bolnišnice. Bojazen je odveč. Glejte, jaz imam dolgoletne izkušnje v gospodarstvu, ko tudi neki prevzemov pripojitev sem speljala cenitev due diligence in jaz točno vem, da seveda nihče ne bo prevzemal odgovornosti, da sprejme, bi rekla, nek subjekt, ki ima neke neporavnane dolgove. Kot veste, zato je neodvisna revizija opravila celovit pregled investicije, tako pretekle energetske sanacije kot rekonstrukcije objektov. Veste tudi, da sem morala na žalost seveda na osnovi te revizije podati vlogo za prijavo organom pregona za sume storitve kaznivih dejanj v teh vodenju in izdelavi teh projektov in izvedbi, da pa seveda bom zagotovila in se potrudila maksimalno, da se bolnišnica finančno sanira in seveda se v skladu z dogovorom z vodstvom Celja seveda počasi po korakih opravi ta pripojitev. Postopki pripojitve naj bi se začeli v prihodnjih dneh in bodo zagotovo trajali več mesecev. Ja, lahko je leto dni, lahko je tudi dlje. Zdaj nekatere zadeve zdaj lahko je možno prej rešiti, druge kasneje. Ministrica je sama povedala, da bodo projekt postavil, ki ga bo vodil nekdo z ministrstva, mi bomo sodelovali zraven.
sklepi vlade o vzpostavitvi delovne skupine projekta in spremembi aktov o organizaciji in ustanovitvi bolnišnic bo mora vlada sprejeti najkasneje do konca junija, ker je se treba prej v bistvu popraviti aktivnosti, a ne kar drugače, veste, dajanje denarja kar tako brez tega, da se zagotovi neko dolgoročno, finančno, stabilno poslovanje in kvalitetno za paciente, pač nima nobenega smisla. Na Ministrstvu za zdravje so prepričani, da bodo s pripojitvijo dosegli učinkovitejše in manj tvegano vodenje bolnišnice ter dvig kakovosti storitev za paciente. Na celjskem sejmu pa nadaljujejo z letošnjo sejemsko sezono. Prihodnji teden bodo odprli sejme avto in vzdrževanje, motobum, gospodarska vozila in logistika. Gre za bienalne sejme, ki bi jih morali organizirati že lani, a so jih na željo razstavljavcev prestavili na neparna leta. Štiri aprilski strokovni sejmi imajo že dolgo tradicijo. Avto in vzdrževanje letos pripravljajo 20-tič, 12-tič organizirajo motobum, 10-tič gospodarska vozila, sejem logistika pa prinaša prenovljen sejem Logotrans. Veseli nas, da smo tudi tokrat uspeli na sejmišče pripeljati še večjo število razstavljavcev, kar pomeni, da bomo imeli še bolj pestro ponudbo. S tem se tako v zadnjih letih kaže tudi, bom rekla, umirjanje na tem področju, avtomoto, transportno-logistične področju, oziroma lahko sejeme nekakšen pokazatelj teh gospodarskih razmer, tako da lahko rečemo, da v teh zadnjih letih opažamo tudi rast na teh področjih. Jaz verjamem in tudi po pogovoru s sodelavki, ki smo pripravljali tele sejme, čeprav smo same ženske, pa pripravljamo, bomo rekli, moške sejme, da so tudi naši razstavljavci se maksimalno potrudili in na sejem pripeljali, bom rekla, najnovejšo opremo, stroje, modele, tehnologije, ki jih pač ta štiri vsebinsko povezana področja pokrivajo. Sejmi so v prvi vrsti namenjeni strokovni javnosti, a bodo tudi drugi obiskovalci imeli kaj videti. Zlasti bo zanimivo dogajanje na sejmu Motobum, za katerega že pripravljajo pravi off-road poligon, na katerem v nedeljo pričakujejo tudi Filipa Flisarja. Lahko omenim, da je na poligonu oziroma na tem prostoru, kjer bo poligon nastal, pripeljano že okrog 1000 kubikov materiala, kar pomeni, da bo proga izdelana v dolžini 450 oziroma 500 metrov. Tukaj bodo nastopili motocross vozniki in pa enduro cross vozniki, kar pomeni, da bo na progi tudi posebej nekaj pasti, ovir iz lesenih delov, se pravi iz hlodov, gum in podobnih pripomočkov. Seveda ne bo manjkalo tudi naših najmlajših mladobudnežev, ki so nekako iz dneva v dan vedno bolj navdušeni nad tem športom. Pomemben partner pri sejmu avto in vzdrževanje je sekcija avtoserviserjev pri Obrtni zbornici Slovenija. Tam bo letos velik poudarek dala varnosti in pravilnemu servisiranju vozil. Mi kot avtoserviserji pa bolj damo poudarek na kako strokovno pravilno popraviti vozilo ali kako strokovno pravilno vzdrževati vozilo. In to je tisto, kar je naša želja na tem strokovnem posvetu tudi prikazati, kako se da nestrokovno popraviti, pa nobeden ne more ugotoviti, ne tehnični pregled, ne nobeden od voznikov. Naša želja je, da bi zmeri več uporabnikov vozil bilo seznanjeno s tem, ali je vozilo bilo karambulirano, bilo kdaj popravljeno, so bile kdaj s tem vozilom težave. Na sejmu boste lahko preizkusili tudi lahka gospodarska vozila, si pogledali predelane avtomobile, izbirali miz hostes sejma Motobum, obetajo se številni strokovni dogodki. V dvorani D bomo letos se nam je letos pridružila Zveza motoklubov Slovenije, ki bo pač posebno pozornost namenila vidnosti in varnosti motorista v cestnem prometu. Kot lahko zadnje čase spremljamo, je to zelo taka, bom rekla, aktualna tema. Oni bodo predvsem prikazali, predstavili opremo, kaj pomeni to za motorista v cestnem prometu. V petek pa bo tudi praktični prikaz prve pomoči po nesrečenemu motoristu. Sejmi bodo od prihodnjega četrtka do nedelje odprti od 9. do 18. ure. Odrasli boste za dnevno vstopnico odšteli 8, učenci, dijaki in študenti pa 5 evrov.
V okviru vladnega obiska v Savinjski regiji je šentjurski župan Marko Diaci z ministrico za okolje Ireno Majcen podpisal dogovor o nadaljevanju aktivnosti pri izvajanju protipoplavnih ukrepov, ki zajemajo nekatere pritoke Voglajne ter gradnjo suhega zadrževalnika Črnolica s kapaciteto 630 kubičnih metrov. Z ministrom za infrastrukturo dr. Petrom Gašperšičem pa sta podpisala protokol o izgradnji obvoznice Dramlje-Šentjur v dolžini 6 kilometrov. Skozi središče Šentjurja vodita dve državni cesti. S severne strani je to prometnica iz avtocestnega priključka Dramlje, ki je tudi močna tranzitna pot proti Hrvaški. Vsakodnevno pa je gost promet tudi na magistralki Celje-Rogaška Slatina. Zaradi gneče je že dolgo nazaj dozorela ideja o gradnji ceste, ki bi razbremenila središče Šentjurja. Začetek gradnje se je doslej vztrajno pomikal v prihodnost. Skupaj se na nek način začelo že v začetku prejšnjega desetletja. Recimo, da je bila ena taka prelomnica ali pa ena taka začetna točka uvrstitev te navezovalne ceste Dramlje-Šentjur leta 2004 v nacionalni program izgradnje avtocest. Potem leta 2007 podpis pogodbe med ministrstvom za promet, takratnim ministrstvom za okolje in prostor in pa občino Šentjur o izdelavi OPP1, ki ima seveda težo državnega prostorskega načrta. To je bilo takrat podpisano in tudi narejeno, tako da smo v letu 2011 tudi traso umestili v prostor oziroma sprejeli občinski podrobni prostorski načrt. No, potem leta 2013 je bila ta zadeva uvrščena v načrt razvojnih programov državnega proračuna, vendar z zelo malimi sredstvi. No, zdaj pa je dejansko čas, da te zadeve malce bolj konkretiziramo in pripeljamo, bomo rekel, tudi do izdelave projektne dokumentacije, kajti z letom 2011 je resnično ljubo občina več ali manj svojo domačo nalogo izpolnila. Leta 2011 je bil sprejet državni prostorski načrt, potem je bilo žal vmes obdobje nekak premajhnih sredstev, ne, da bi se take zahtevne investicije pognale v tek. Morate vedeti, da je ocena vrednosti te navezovalne ceste okoli 75 milijonov evrov. Novi sporazum določa, da bodo do leta 2018 uredili projektno dokumentacijo. Da bomo v letu 2019 pričeli z odkupi zemljišč, odkupili zemljišča in da si bomo v letu 2020 prizadevali, da pridemo do izvajalca. Prva etapa navezovalke bo od avtoceste šla do regionalke proti Ponikvi, druga pa do državne ceste proti Rogaški Slatini. No, v zadnji etapi, v tretji etapi pa se srečujemo tudi z ministrstvom za okolje in prostor, se pravi, to je faza D naših protipoplavnih ukrepov. To je zadrževalnik voda, visokih voda, če hočete, pa suhi zadrževalnik 630 tisoč kubičen, če se ne motim konkretno. Ta pa nam rešuje poplavno varnost. Okoljsko-prostorska ministrica je poudarila, kako pomembno je zanje sodelovanje in pomoč lokalnih skupnosti. Smo na Ministrstvu za okolje in prostor zelo zadovoljni, ko se župani aktivneje vključijo v pridobivanje projektnih rešitev za zagotavljanje protipoplavne varnosti. Veliko se da narediti z nivoja lokalne skupnosti, predvsem v sodelovanju z lastniki zemljišč. So do lokalne skupnosti, do županov ali pa do strokovnih sodelavcev na občini mnogo manj zahtevni, kot so zahtevni, ko se pojavi pri takšnem načrtovanju oziroma delu država. Včerajšnji razgovor v občini Žalec tudi nakazuje na neke rešitve, ki jih je možno dogovoriti, če je pripravljenost na obeh straneh. To pomeni, da ni vedno DPN, državni prostorski načrt, osnova za izvajanje teh ukrepov, ampak da so v veliko primerih zadostna podlaga občinski prostorski načrti in pa pridobitev gradbene dokumentacije. V Slovenskem ljudskem gledališču Celje bodo danes na odrskih deskah premierno uprizorili predstavo Nebeški odred. Gre za dramo, ki pripoveduje zgodbo v Auschwitzu in nam zastavlja vprašanje, kako daleč je človek pripravljen iti, da bi ohranil lastno življenje.
Dramo Nebeški odred je Đorđe Lebović napisal skupaj z Aleksandrom Obrenovićem po lastnih izkušnjah v drugi svetovni vojni v nemškem koncentracijskem taborišču Auschwitz. Dogajanje je postavljeno tja in pripoveduje zgodbo o taboriščnikih Zonderkomandih, ki se morajo odločiti, ali bodo takoj ubiti ali pa si bodo življenje podaljšali sodelovanjem z SS-ovci. V Slovenskem ljudskem gledališču Celje se s tematiko druge svetovne vojne, problemom Auschwitza, koncentracijskih taborišč nismo ukvarjali že, mislim, da zelo, zelo dolgo, po mojem kar nekaj desetletij. Hkrati je seveda naša želja, da k sodelovanju povabimo tudi najmlajše ustvarjalce, torej tiste, ki so pred kratkim končali šolanje na AGRFT in tako imamo tukaj seveda mlado ekipo, naš igralski ansambl in tekst, ki je nastal leta 1956 po osebni izkušnji Đorđeta Lebovića, ki je kot 15-letni fant bil interniran v Auschwitz, kjer je na svoje oči seveda lahko videl taborišča in tudi grozote, ki so se tam dogajale, saj je delal kot steklorezec in je kot tak seveda dostopal do različnih področij gledališča. Drama izpostavlja prelomni trenutek v zavesti človeka, ki se pod prisilo odloči delovati v službi zla, da bi ohranil lastno življenje tudi v najbolj nečloveških okoliščinah. In mislim, da nam je to v veliki meri tudi uspelo. Zasluga gre seveda režiserju in vsem njegovim sodelavcem in pa predanosti našega ansambla, ki moram reči, da je zvesto, koncentrirano in z veliko mero pazljivosti sledil seveda napotkom, poskusom in tej naši zgodbi, da mislim, da imamo pred seboj predstavo, ki je pretresljiva, ki nas spominja, ki nas opozarja in ki nam da verjetno zamisliti. Nebeški odred je režiral mlad režiser Juš Azidar. Ta prihaja iz generacije, ki ni več tako povezana s spominom na vojno obdobje. V tem smislu se mi zdi, da je največji napor za nas, ali največja zadrega naša je bila, kako lahko mi, ki nimamo v življenju nikakršne izkušnje, s katero bi lahko vstopali v svet te eksistencialne meje, ki je vsak dan taboriščnikov v Auschwitzu, kako lahko mi na odru uprizarjamo ali vstopamo v like, v odnose, v samo situacijo, iz česa in s kakšno legitimnostjo lahko mi delamo predstavo v Auschwitzu. No. Po besedah režiserja predstava ne zlorablja teme, da bi gledalce pretresla, ampak da bi jih spodbudila k razmišljanju o vprašanju. Če nam Auschwitz ali holokaust kot točka spomina, če nam je res dala zadostno obrambo pred tem, da bi se to zgodilo ali pa ponovilo. Oziroma, tako kot obstaja neka splošna mantra, da je to nekaj, na kar ne smemo nikoli pozabiti, ali da je to nekaj, kar je treba vedno obujati. Premiera drame Nebeški odred Đorđeta Lebovića in Aleksandra Obrenovića v režiji Juša Azidarja in izvedbi Slovenskega ljudskega gledališča Celje bo danes 12. maja ob 19.30. Do konca nogometnega državnega prvenstva so še 4 krogi. Mariborčani so se že pred tednom dni veselili naslova državnih prvakov, Radomlje pa se selijo v nižji rang tekmovanja. Celjani, ki bodo čez nekaj minut začeli domač obračun s Krčani, lovijo 4. mesto, ki vodi še v kvalifikacije za Ligo Evropa. Velenčani, ki bodo jutri gostovali v Gorici, pa si bodo v zaključku sezone skušali zagotoviti obstanek med prvoligaško druščino. Velenjski nogometaši imajo pred zadnjimi 4 krogi na lestvici 38 točk. Zasedajo 7. mesto, za 6. Koprom zaostajajo za 7 točk, prednost pred 8. Aluminijem pa znaša 5 točk. Po ocenah vseh nas, ne iz kluba, pa tudi moja ocena je, da sezona ni bila uspešna, ne želeli smo Evrope, imeli smo ta cilj, na koncu ga nismo izpolnili, tako da se bomo zdaj spočili pa nekako z istim ciljem v naslednjo sezono. Cilj Velenčanov pred zadnjimi 4 krogi je jasen. Jasno je, da želimo čim več iztržiti. Nikakor še nismo v coni, v varni coni, tako bom rekel, tako da sigurno še moramo nekaj točk dobiti. Upam že, da jutri ne proti Gorici, da nekako čim prej to zaključimo. Velenčane jutri čaka neugodno gostovanje v Novi Gorici.
Ja, res je, še posebej letos Gorica je odlična ekipa, tako da sigurno bo težko, ampak tudi mi imamo svoje računice, tako da jaz upam na dobro igro z naše strani, za borbenost in vemo vse, vsi vemo, kaj nam je cilj, tako da jaz upam jutri na neko dobro tekmo. Damjan Trifković pa je že nekakšen zaščitni znak prve slovenske nogometne lige. V njej igra že okroglih 10 sezon. Pa praktično, mogoče edino moram poudariti, je presenečenje Olimpija, ki je padla v drugem delu. Druge ekipe nekako niso presenečenje, Maribor konstantno ne v vrhu, tudi letos prvak, Domžale so tudi dobre, nekako v sredini lestvice smo potem mi, Koper, Celje, tako kot običajno, na koncu tudi ni presenečenje, da je Radomlje že praktično izpadlo, tako da nekako vse pričakovano to sezono, nekaj podobnega tudi pričakujem naslednjo sezono. Po jutrišnjem gostovanju pri Gorici se bodo Velenčani v 34. krogu doma pomerili z Aluminijem, zatem bodo gostovali v Celju, v zadnjem krogu pa jih čaka domač obračun z Radomljami. Po noči bo na zahodu spet začelo deževati, dež se bo širil v notranjost Slovenije in proti jutru oslabel. Najnižje jutranje temperature bodo od 9 do 14 stopinj Celzija. Jutri bo spremenljivo oblačno, pretežno oblačno s krajevnimi padavinami, deloma plohami in posameznimi nevihtami. Več sončnih obdobij in manj padavin bo v popoldanskem času. Ponekod bo pihal jugozahodnik, ki se bo na severovzhodu dopoldne prehodno obrnil v severozahodnik. Najvišje dnevne temperature bodo od 19 do 25 stopinj Celzija. V nedeljo bo spremenljivo oblačno, zjutraj bo ponekod možna kratkotrajna megla. Sredi dneva in popoldne bodo krajevne plohe in nevihte. Tudi v ponedeljek bo še spremenljivo vreme z občasnimi krajevnimi padavinami. Toliko v današnji informativni oddaji. Hvala lepa za vašo pozornost. Bodite z nami tudi v novem tednu. Nasvidenje.